Drage gledalke, spoštovani gledalci, lepo pozdravljeni. Za nami je prva tretjina junija, pred nami pa po napovedih vlade uradni konec epidemije. To naj bi se zgodilo prihodnji torek. Vsekakor je to spodbudna novica, ki obeta bolj sproščeno poletje in lažje gibanje med dopusti. Pa saj smo si to tudi zaslužili, mar ne? Nocojšnji poudarki so: Steklarna Hrastnik bo v Trbovljah gradila nov obrat. Javni zavod Bogenšperk sklical novinarsko konferenco. Zagorski gasilci podpisali memorandum o meddržavnem sodelovanju z makedonskimi kolegi. Trboveljska županja Jasna Gabrič in generalni direktor Steklarne Hrastnik Peter Čas sta v torek podpisala pismo o nameri med občino Trbovlje in Steklarno Hrastnik, predstavila idejni projekt širjenja kapacitet Steklarne Hrastnik v občini Trbovlje, kar je eden pomembnejših projektov na področju gospodarstva v Zasavju in tudi širše. Zelena nova steklarna po najnovejših standardih industrije 4.0, vredna okrog 130 milijonov evrov, bo na območju Lakonce v občini Trbovlje. Gre za dve fazi. Prva faza naj bi bila zaključena v letu 2024, druga faza v letu 2026. Ustvarili bi cirka 300 novih delovnih mest, v prvi fazi 170, v letu 2024, v drugi fazi 130 delovnih mest z dodano vrednostjo, kot sem povedal, več kot 80 tisoč evrov. Vrednost celotne investicije v obe fazi 130 milijonov evrov in na koncu dodatnih 440 ton stekla na dan, dodatnih kapacitet. Prva steklenica 2024 iz prve peči, prva steklenica iz druge peči leta 2026. Kdaj pa bo prišlo do začetka gradnje pametne tovarne v Trbovljah? Mi računamo, da bi začetek gradnje bil nekje v začetku leta 2023, vsaj do poletja 2023. Tak projekt oziroma izgradnja takega projekta traja leto pa pol, mi pa že danes nujno potrebujemo dodatne kapacitete. Kupci povprašujejo po dodatnih kapacitetah, tako da vsak mesec nam bo dobrodošel. Županja Trbovelj Jasna Gabrič pa nam je povedala tudi, kako bo občina prišla nasproti bodoči zeleni steklarni. Že s tem seveda, da bomo mi, kar se tiče projekta, prijavljali na evropska sredstva, da upamo in tukaj si prizadevamo za sredstva iz sklada za premogovne regije, za prestrukturiranje teh regij, seveda tudi, kar se tiče komunalne opremljenosti, ureditve zemljišča in pa seveda tudi potem neke stavbne pravice pod seveda ugodnimi pogoji in pa tudi na ta način, da bomo stvari, kar se da čim prej uredili, kajti tukaj se mi zdi, da je zelo, zelo pomembna ta časovna komponenta, kjer pa ne bomo imeli kaj veliko časa z kakršnimkoli zavlečevanjem ali pa čakanjem kogarkoli. Javni zavod Bogenšperk je v sredo pripravil tiskovno konferenco, kjer je direktor Peter Raubel svojo ekipo predstavil letošnje projekte, ki so jih že izvedli ali pa so v fazi nastajanja na Valvazorjevem gradu. Med njimi je tudi projekt Valvazorjana, ki zajema kompleksno predstavitev življenja in dela velikega polihistorja Janeza Vajkarda Valvazorja, dopolnjeno z najnovejšimi dognanji o njegovem življenju in delu. Valvazorjana je nedvomno eden od dveh ključnih projektov celovite vsebinske prenove muzeja na gradu Bogenšperk, ki bo prikazoval celotno življenje in delo Janeza Vajkarda Valvazorja v luči novih spoznanj, ki so bila odkrita v zadnjem desetletju in pol. In naš osnovni namen je na nek način, na sodoben način predstaviti to bogato življenje in delo ene najpomembnejših zgodovinskih osebnosti na Slovenskem, Janeza Vajkarda Valvazorja, ki ga upravičeno imenujemo tudi kot enega od gradnikov temelja slovenske narodne identitete. Namen je v prvi vrsti vzgojno-izobraževalni, se pravi namenjen je v prvi vrsti šolarjem, ki naš grad redno obiskujejo, in kajti Valvazor je nenazadnje tudi del učnega načrta in tu bodo lahko sedaj končno na enem mestu spoznali vse o njem. Namreč tudi v dosedanji postavitvi določeni segmenti niso bili upoštevani oziroma niso bili upoštevani dovolj dobro. Mi smo pa zdaj poskušali to vse skupaj uravnotežiti, vsaj kar se tiče znanstvenega dela. Posebej smo izpostavili ta nova odkritja iz njegovega zasebnega življenja, kajti
zasebno življenje ne nazadnje močno vplivalo tudi na njegovo znanstveno delo in pa seveda vso to bogato pripoved o Valvazorju smo vključili v nek širši koncept, torej v samo okolje gradu in pa dežele Kranjske, ki je bila Valvazorjeva domovina in tudi vsa dela, ki jih je Valvazor napisal, so pravzaprav posvečena deželi Kranjski. Ta grajski vrt se pravi po eni strani teži k temu, da dopolnjuje sam grad, se pravi, ker je pač njegov dvoriščni del, se pravi sestavni del v bistvu grajskega kompleksa. Po drugi strani smo si pa zamislili, da z njim obujamo tudi cvetično kulturo iz preteklosti na podeželju. Se pravi, da nekako se tukaj zrcalijo tiste rastline, ki so jih nekdaj uporabljale naše babice ali pa prababice, skratka gospodinje na podeželju, ki so imele skoraj po pravilu vedno ob svoji kmečki hiši tudi garkelc oziroma gartelc, v katerem so sadile različne sorte rastlin, ki jih seveda danes potem lahko vidijo tudi obiskovalci na tem vrtu, ki je za nami. Ja, ta projekt je trajnostno naravnan, kar pomeni, da se iz projekta financirajo trajnice, kar pomeni potem tudi, da se pravi, da vrt ostaja in bo z nami še kar nekaj časa, se pravi na ogled. V bistvu koncept je bil, da nekako se trajno uredi v bistvu ta del tukaj pred gradom. Strokovno osebje, zaposleni v Arboretumu Volčji Potok, krajinski arhitekti, so predvideli nekako pač načrt za saditve in to uskladili tudi oziroma so dali v potrditev na Zavod za varstvo kulturne dediščine, ki je potem seveda tudi požegnal ta načrt, ki je primeren za okolice ob gradu. Gasilstvu v Zagorju namenjajo veliko pozornosti. V torek so tako zagorske gasilce obiskali kolegi iz Makedonije. Predsednik Gasilske zveze Zagorje Ivan Potočnik in direktor Direkcije za zaščito in reševanje Republike Severna Makedonija Bekim Maksuti sta podpisala dogovor o sodelovanju. Natančneje memorandum o meddržavnem sodelovanju vlade Republike Severne Makedonije, občine Zagorje, Gasilske zveze Zagorje in PGD Kotredež. Sporazum predvideva sodelovanje in medsebojno pomoč med gasilskimi društvi pri nakupu ali dobavi opreme za zaščito in reševanje. Mi sodelujemo z vsemi društvi bivše Jugoslavije in še več. Tudi po celej Evropi sodelujemo z ostalimi društvi, izmenjavamo izkušnje, se družimo, skratka pridobivamo znanja, ki jih mi imamo, jih prenašamo ali obratno, tako da to ni nič novega za naše. Sicer malo nenavadno, ker je pač Severna Makedonija, bom rekel, čist na robu bivše Jugoslavije, ampak mi gasilstvo ne pozna meja. Mi smo se družili isto s Grčijo, kar je tudi nenavadno, imamo tudi prijatelje v Solunu, v Grčiji, pa da ne govorim v vzhodni Nemčiji, tako da ogromno tega prijateljstva imamo in ga gojimo. Jaz imam ogromno teh prijateljev, ki se družimo tudi izven gasilstva, ko se, bom tako rekel, prispodoba. Zdaj me je povabil en iz Bolgarije, en gasilc, ko smo bili skupaj z eno ekipo mladeži, ko smo imeli kamp mladine in me je povabil na rojstni dan oziroma njihov krst otroka. Veste, da je to, bom rekel, res pristno sodelovanje in to ostaja, bom rekel, kar dolga leta. Naše društvo, če povem, to je Prostovoljno gasilsko društvo Kotredež, ima pobratimi, to se pravi pobratimo se, imamo 3 pobratime, to se pravi s Čehi, s Korčulo, s Hrvaške in pa Stari Grad na Hvaru. Stari Grad na Hvaru smo donirali pred 15 leti tudi vozilo, tako kot bomo zdaj donirali iz Prostovoljnega gasilskega društva Kotredež tudi avto. Jaz moram reči, da sem ponosen na moje gasilce iz Kotredeža, da so razumeli ta klic na pomoč, ko smo ga dobili iz Severne Republike Makedonije. In smo kljub temu, da smo v velikih investicijah, smo se odrekli tem sredstvom in bomo ta avto donirali Severni Makedoniji. In to izredno sem ponosen na vse gasilce, posebej pa še na naše Kotredeške. Ja, to je mednarodni sporazum med Gasilsko zvezo Zagorje in zaščito in reševanje Severne Makedonije, kar pomeni, da je to en začetek medsebojnega sodelovanja.
Mi smo res ponudili kar nekaj rabljenih avtomobilov, ampak še vedno uporabljeni so lahko v zaščiti in reševanju v severni Makedoniji. Tako da ta solidarnost v občini Zagorje ne pozna meja. Samo na primer, mi smo tudi pred meseci kupili novo reševalno vozilo zdravstvenem domu Zagorje in ravno v pogovorih z vodstvom Leksinca smo to staro obnovljeno vozilo, ki bi lahko prodali za nekaj več tisoč evrov, podarili občini Leksinec, ki je z hvaležnostjo in zahvalo sprejela to našo donacijo, ko želimo dokazati, da smo res socialni in tistim, ki potrebujejo pomoč, in tudi pomagamo. To je ponos Zagorske doline. Po funkciji je župan tudi poveljnik zaščite in reševanja in vedno pravim, imaš lahko ogromno denarja, lepe avtomobile, lepe gasilske domove, če nimaš zadaj ljudi. V Zagorju imamo kar okrog 1500 prostovoljk in prostovoljcev v gasilskih društvih v občini Zagorje ob Savi in jim gre samo zahvala in moj poklon, da smo prišli na najvišji nivo, ne samo v slovenskem, ampak mislim tudi v evropskem prostoru in tudi gostje iz Severne Makedonije so bili navdušeni, presenečeni, kaj zmore ena občina, in to je tisto, da res skrbimo za zaščito narave, nepremičnin in pa človeka, in ta zagorska družina gasilska je res vzorčen primer in ponos Slovenije. Občina Hrastnik se je v mesecu februarju prijavila na javni razpis Ministrstva za kulturo za izbor projektov na področju nepremične kulturne dediščine. Na razpisu je kandidirala s projektom obnova Mlakarjevega stanovanja in bila v mesecu maju obveščena, da je projekt med izbranimi programi, ki jih bo ministrstvo sofinanciralo. Projekt zunanje prenove Mlakarjevega stanovanja je ocenjen na dobrih 46 000 evrov, skoraj da polovico bo sofinancirala država. Mlakarjevo stanovanje je bilo leta 1980 kot del muzeja na pobudo muzejskega sveta urejeno kot nekdanje rudarsko stanovanje v stari rudniški koloniji v Resnici. V njem sta ohranjeni in urejeni dve sobici, ki imata še nekatere predmete in opreme iz tistih časov. Kaj vse pa bo storjeno v obeh fazah prenove? Občina Hrastnik želi odgovorno ravnati z kulturnimi spomeniki v naši okolici. Tudi v koncept umeščanja kulturne dediščine je Mlakarjevo stanovanje trenutno prioriteta številka 1. Na razpisu na Zavodu za varstvo kulturne dediščine smo prijavili obnovo zunanjosti, se pravi obnovo fasade, oken in vrat. Streha na tej stavbi je v dobrem stanju, se pravi bila obnovljena nekaj let nazaj, tako da si želimo, da bi letošnje leto zaključili z zunanjim delom obnove te stavbe in hkrati pripravili celotno dokumentacijo za preureditev notranjosti, kar pomeni, da moramo zdaj ob tem izrisu namembnosti notranje pridobiti ustrezna dovoljenja in štartamo že v tem letu tudi na druge razpise, da bi naša želja je takšna naslednje leto ob tem času odprli hostel z 14 ali 16 posteljami v centru Hrastnika. Sobotno vroče popoldne je obiskovalce privabilo tudi v zagorski Europark, natančneje na vrt tete Johance, kjer je Društvo za zdravilne rastline Zasavje za otroke pripravilo druženje dobre misli tete Johance. Najmlajši pa tudi odrasli, ki so jih pripeljali, so ustvarjali v otroških delavnicah izdelave mandal, poslikav lesa, kamenja, učenja matematike brez papirja in svinčnika, poskusili srečo na srečolovu in spoznali novo knjigo za otroke Flance tete Johance. So pa tudi zaigrali in zaplesali. Tudi letošnja 13. prireditev je bila dobrodelna. Lani ni bilo zaključne prireditve v vrtu ali v delavskem domu, so pa vseeno imeli natečaj in so nagrade otrokom v vrtce in šole odnesli. Letos so prireditev načrtovali aprila, a so čakali zaradi razmer in na izid njihove nove knjige Flance tete Johance. Knjiga je sicer že tretja, ki so jo izdali. Namenjena je predvsem otrokom v vrtcih in v prvih 3 razredih osnovne šole. Prireditev je tudi letos obiskal župan Matjaž Švagan v duhu zdravega in aktivnega življenja, saj je v vrt pri kolesarju, po koncu obiska pa se odpravil naprej na turo.
Litija je te dni dobila novo kulturno znamenitost, zidno sliko ob knjižnici Litija in stopnišču pod nadvozom. Ustvarila jo je članica društva Lila Natalija Borišek, njena vsebina pa je portret Trubarja in še dveh njegovih sodobnikov, ki skozi odprti portal prinašajo knjige. Gre za pomembno sporočilo, ki nagovarja vsem mimoidoče in popestri zunanjost litijskega hrama kulture. Ta javna slika ob knjižnici Litija mogoče ima naslov Brati in obstati, mogoče ima naslov Trubar prinaša Slovencem nove knjige ali pa mogoče lahko celo rečemo Trubar nas po vseh teh stoletjih spodbuja, berite in obstanite. Skratka, knjižnica se je povezala z društvom Lila, konkretno z gospo Natalijo Borišek, ki je avtorica te freske. Gre za oljno fresko, ki jo je po svojem konceptu z nekimi dopolnitvami in ob umetniškem spodbujanju mentorja magistra Zorana Pozniča naslikala Natalija Borišek. Ta freska je nastajala skoraj mesec dni, postopno smo lahko opazovali, kako se izrisujejo liki, kako se izrisuje krajina, veliko simbolov je na njej, sporočiti pa nedvomno želi to, da je brati pomembno, da je brati ključno, da se slovenstvo ni ohranilo kar tako, da smo v novo državo pred 30 leti stopili popolnoma opremljeni, suvereno in izredno izoblikovano kulturo, ki jo je potrebno še naprej braniti in knjige so njen branik, mi pa moramo zgolj posegati po njih in knjižnica vam tukaj ponuja roko in vas vabi v svet branja. Občina Litija bo prihodnji teden praznovala svoj praznik. 16. junij je datum začetka domoljubnega projekta Geos in ravno tega je občina Litija izbrala za občinski praznik. Letošnji bo že 14. po vrsti in bo potekal v skladu z epidemiološko situacijo, a kljub temu z nekaj prireditvami. Občina Litija letos praznuje že 14. občinski praznik. In srčno upamo, da bo letošnje praznovanje drugačno, kot je bilo v letu 2020. Seveda pa še vedno ne tako, kot v prejšnjih letih, ko smo dejansko cel mesec junij posvetili temu našemu praznovanju s številnimi prireditvami. Osrednja akademija bo letos v sredo, se pravi 16. junija ob 19. uri v dvorani Kulturnega centra. Seveda bomo morali upoštevati vse priporočila NIJZ, vendar, ker so se pač določene zadeve toliko sprostile, lahko to prireditev napovemo v samem kulturnem centru. Kot osrednji govornik bo minister za javno upravo Boštjan Koritnik, seveda tudi župan občine Litija gospod Franci Rukavec, ki bo pač povzel naše uspehe v preteklem letu in seveda tudi napovedal dogajanje v prihodnjem. V kulturnem programu pa bo izvrstna pevka Darja Švajgar in pa seveda domača skupina Lipa. Poleg te osrednje prireditve pa bi rada naše občanke in občane povabila tudi na dogodek ob 40-letnici projekta Geos in pa seveda tudi ob 30-letnici osamosvojitve, ki bo že v nedeljo 13. junija na Geosu. Tudi tam bo zanimiv program, predvsem pa moram povedati, da bo nastopila skupina Oktet, slovenski oktet. Prav tako pa bo ta slovenski oktet tudi dobil na Geosu posebno priznanje kot domicilna lokacija. Kajti mislim, da je prav, glede na to, da smo imeli v preteklosti kar 3 pevce iz tega območja, sedaj jih imamo 2, da dobijo pač tudi to priznanje, kar so se odločili v društvu Geos. Potem pa bi rada povabila še na eno prireditev in sicer prav osrednjo našo občinsko prireditev ob Dnevu državnosti, se pravi 30-letnici osamosvojitve, ko bomo odprli nov park osamosvojitve v Litiji. To bo kar ena lepa pridobitev za mesto Litija. Namreč na lokaciji bivše prodajalne Borovo bomo postavili oziroma prestavili pomnik osamosvojiteljem, ki je bil do zdaj v parku ob Savi, se pravi, to je bila ta protitankovska piramida. To bomo sedaj prestavili v
nov park na Valvazorjev trg, poleg lipe, ki je bila zasajena prav v letu 1991. Program oziroma sama prireditev posvečena temu prazniku bo na sam dan praznika, to je 25. junija ob 10. dopoldan, in moram omeniti, da bo slavnostni govornik tukaj gospod Jelko Kacin, takratni minister za informiranje, ki je bil tudi prisoten leta 1991, ko se je sadila ta lipa osamosvojitve. V sredo 9. junija je v Kulturnem domu Cerknica v rojstnem kraju Frana Gerbiča, velikega glasbenika in pedagoga, potekala slavnostna podelitev Gerbičevih priznanj in nagrad za leti 2020 in 2021, ki jih podeljuje Zveza slovenskih glasbenih šol najzaslužnejšim pedagogom na področju glasbenega šolstva. Za leto 2020 je med prejemniki priznanj na predlog ravnateljice Glasbene šole Trbovlje Katje Mikula in s podporo kolektiva tudi dolgoletni učitelj harmonike, diatonične harmonike in vodja harmonikarskega orkestra Alojz Stradar. Iskrene čestitke tudi z naše strani. Knjižnica Litija vabi na literarno srečanje ob knjigi Druga žena, ki bo v ponedeljek 14. junija ob 19. v dvorani Kulturnega centra na Stavbah. V goste prihaja Alenka Kesar, dolgoletna voditeljica oddaje Vizita na Pop TV, ki je napisala drugo knjigo Druga žena. V njej opisuje novo pot, po ločitvi od moža, s katerim je preživela 22 let. Novo življenje, nova služba, nov soprog. To je izpoved zapisana brez olepševanja in vrača vero v ljubezen. Z Alenko bo prišel soprog Kamenko Kesar, avtor 3 knjig in lastnik podjetja Adrema, kjer sta oba zaposlena. Obeta se zanimiv dogodek, sploh ker bo po dolgem času v živo. Prav tako pa ste vabljeni na še en dogodek v živo na večer s Slavkom Ivančičem, ki bo potekal v petek 18. junija ob 20. na gradu Bogenšperk. Hvala za vašo pozornost in lep pozdrav do prihodnjič.